No, Vlasta in Marko sta bila lani druga na državnem prvenstvu, torej sta vice prvaka, tole pa sta že Bojan Horvat in pa Petra Zaletev, lani prva na državnem prvenstvu. Tukaj je zelo pomembna ta sinhronost obeh partnerjev, da več ali manj delata enako. Vse napake se kaznujejo zelo strogo pri tem talnem programu. Petra in Bojan sta lani plesala le 2 meseca in sta že postala državna prvaka in sta tudi tu veljala. Tole pa sta že ponovno Bojan Horvat in Petra Zaletel. Povemo pa še 2 finalista, ki jo sicer ne bomo videli. To sta bila par Igor Vrgoč, Slavica Piljanovič iz Splita in pa Rado Počevšek, Mirjam Brenčič, Kazina. Zdaj tukaj bomo videli tudi njuna prva akrobacija, je zelo težka. In sicer to je šrabo za 360 nazaj. Ki je tudi naredila v redu, glede na to, da je imela poškodbo gležnja pred parimi tedni. Verjetno pa prepoznate tudi glasbo, ki ste jo slišali na izboru popevke za Eurovizijo v Rimu. Najbrž zelo ugaja Petri Bojanu. No, Švedinja je z njo zmagala, vendar pa to Bojan in Petri ne uspelo. Tokrat. Učinkovit in lep zaključek, kakršnih ni bilo dosti pri parih, torej zelo pomembna je tudi koreografija.